Kot ljubitelj interaktivnih iger in političnih mahinacij sem The Council spremljal že kar nekaj časa. Vse dokler je pred dobrim letom nismo dočakali. Razvili so jo v francoskem razvojnem studiu Big Bad Wolf, The Council pa je njihov prvi naslov po tem imenu. Igra ne sodi med najcenejše, se zanjo na platformi Steam zahtevajo dobrih 30 evrov, na voljo pa je tudi za Xbox One in PlayStation 4. Šlo bo za epizodično delo, čigar celoto bo sklenil epilog v petem poglavju, in ker je zaenkrat na voljo samo prva stopnja, ki traja dobri 2 uri igralnega časa, težko ocenjujem, ali bodo naše dejanje pripeljala do večjih popolnoma različnih poti. Resnično upam, da, ker počasi že postajam sit enakih instanc z nekoliko spremenjenimi dialogi. Dogajalni čas je postavljen v leto 1793, ko se znajdeš na otoku ob robu Anglije. Njegov lastnik je nihče drug kot nesramno bogat aristokrat, Lord Mortimer, ki je eden najvplivnejših ljudi na svetu. O tem pričajo že povabljenci, saj se na njegovem otoškem dvorcu znajde cel kup imenitnežev, celo George Washington in Napoleon Bonaparte. Vendar je si tvojega junačka bolj bled od prej naštetih. Postavljen si namreč logo Louisa de Richea, ki pripada skrivni sekti Zlati red. Gre za red, ki je tako skrivnosten, da Louis niti sam ne pozna vseh njegovih skrivnih članov. Eden izmed ključnih je njegova mati, ki je pogrešana. To bo truje povabilo, ki ga privede na otok sam, vendar v prvi epizodi večjega napredka ne bo, saj je namenjena spoznanju preostalih gostov. Kot si najbrž že vajen, bodo tvoje odločitve in upognjenost hrbtenice imele vpliv na zgodbo. Vse takšne so trditve razvijalcev. Ker je zaenkrat sama serija še v uvodniku, to težko komentiram, vendar sem prvo epizodo preigral 2krat in prišel do 2 popolnoma drugačnih izhodišč pred nadaljevanjem. Nekoliko me skrbi zgolj polarna delitev, kjer igra ponudi 2 možnosti, izmed katerih eno izbereš. Upam, da se posamezna preigranja ne bodo razlikovala zgolj zaradi teh odločitev, ampak bodo na nje vplivale tudi izrečene besede na videz nepomembnih dialogih. Razvijalci so se k sreči zavedali, da zgolj kopiranje koncepta ni nujen pogoj za uspeh. Vnesli so nekaj novih mehanik, ki jih sam tovrstnih naslovih nisem vajen. Vključene so blaže RPG mehanike po principu izkustvenih točk, ki jih bo mogoče vlagati v 3 drevesa. To so detektivsko, diplomatsko in okultno, pri čemer ne boš omejen samo na izbrano profesijo, ampak bo še vedno dopolnjeval tudi preostala znanja. Tako bo detektiv, ki se želi preučiti diplomatov izvijač, za lete porabil točko več kot za znanja, ki so bliže njegovemu zanimanju. Glede na obe preigranje, ne bi mogel reči, da lahko s katerokoli izbiro zgrešimo. Nedvomno pa bo ta izbira vplivala na dialoge in osebnost. Tako bo ob dialogih, ki so bistven del igre, imel tvoj junaček intelektualne točke, ki bo potrebno v razgovorih pametno uporabljati. Mnogokrat boš naletel na blokirane možnosti, ker ustreznih znanj za odgovore ne boš imel. Lahko rečem, da pri oglasiteljih niso varčevali, saj govor kakovosten z redkimi izjemami. K sreči so dovolj prepričljivi, da instanci z dialogi ne postanejo dolgočasne in bodo držale tvojo pozornost. Nekoliko zna zmoditi le nezmožnost njihovega preskakovanja in občasni napačni pritiski, do katerih bo prišlo. Pohvaliti moram tudi dobro razdelane like, ki pritečejo koncu 18. stoletja. Tako je mogoče služabnike na noto užaljenosti prisiliti, da ti izročijo željeno stvar. Ob vsem bo še vedno potrebno popirati okoli ležeče predmete in jih uporabljati ob določenih situacijah, kot je navada pri avanturah. Po eni strani bi rad pohvalil in igral napredovanje med stopnjami. Čeprav so v zasnovi linearne, dopuščajo premik naprej in nazaj, tudi če ti ni uspelo nabrati vseh indicev o zadani nalogi. Vendar po drugi strani ne dopušča nadaljevanja, če si iz raziskovanja opravil preveč površno. Kakorkoli, kljub zgolj 2 uri trajajočemu uvodnemu delu, me igra pritegnila. Samo zgodbo zaenkrat izjemno težko komentiram, sem pa definitivno opazil zametke kakovostne štorije. Potrebno se zavedati, da so bistvo igre dialogi in so drugi igralni segmenti kar malce zapostavljeni. Tako je hoja še vedno lesena, animacija pa zgolj solidne. Kakorkoli. Področja, ki so najpomembnejša, so izpeljana dobro in ljubiteljem žanra igra vsekakor priporočam. Če ne drugega, boste zapeljali vsaj kakšno grofico.